Lepo pozdravljeni na današnjem podpisu pisma o nameri med, o sodelovanju med Slovensko ljudsko stranko in stranko Zeleni Slovenije. Jaz bi uvodoma izrazil posebno zadovoljstvo, da smo po nekaj pogovorih prišli do današnjega dogodka iz več razlogov. Prvič zato, ker so danes tu predstavnika oziroma predsednika dveh strank, ki so pred 28 leti ustanovile Demos, se pravi Slovenska ljudska stranka, takrat imenovana Slovenska kmečka zveza in Zeleni Slovenije. Smo bili člani koalicije Demos, ki je vodila aktivnosti demokratizacije in osamosvajanja Slovenije. Drugi temeljni razlog za zadovoljstvo pa je, verjamem v tem, da bo ta podpis, ta začetek tudi formalnega sodelovanja dveh strank predstavljal ne le dobro sporočilo za naši dve stranki, ampak verjamem, da je to tudi dobro sporočilo za Slovenijo, kajti stranki pokrivata pomembna področja, se ukvarjata s pomembnimi vprašanji, po eni strani razvoja, gospodarstva, kmetijstva, obrti podjetništva, prometa, po drugi strani pa varovanja vode, hrane, zraka, zemlje, varovanje zdravega načina življenja. In če stranki, ki imata različne poudarke v svojih vsebinskih temeljih, torej če izpostavljata sicer različne programske stvari v programu, sta pa podobni po pristopih do pomembnega dela teh vprašanj, lahko pripomoreta, da bi številna vprašanja, ker pride do konflikta med gospodarstvom in ekologijo, varovanjem okolja, med kmetijstvom in varovanjem okolja, med prometom in varovanjem okolja, če stranki sodelujeta, če sodelujejo ljudje na organih stranke, če sodelujejo ljudje pri oblikovanju programskih temeljev, konkretno zdaj v primeru v pripravah na evropske in tudi na naslednje parlamentarne volitve, to dejansko lahko pomembno pomaga preseči tudi kakšno relativno zahtevno konfliktno situacijo, ki smo jim priča in ki so pravzaprav nekaj normalnega, do različnih pogledov pač prihaja in jaz verjamem, da bo tudi ta učinek tega našega sodelovanja. Torej, kot rečeno, danes z kolegom Andrejem podpisujeva, z gospodom Čušem podpisujeva pismo o nameri za sodelovanje na evropskih in parlamentarnih volitvah. Verjamem pa, da bomo preko nadaljnih pogovorov tudi omogočili, da bo dosežena sinergija tudi pri sodelovanju na lokalni ravni, kjer smo na različnih področjih eni ali drugi močni ali eni ali drugi šibkejši in se bomo lahko tudi tukaj dopolnjevali. Izvolim. Hvala za besedo in seveda tudi pobudo. Lep pozdrav strani zelenih. Kje začeti? Kot veste, za mano burna politična preteklost. Sem pa seveda vesel, da v obdobju od marca lani, ko sem prevzel vodenje Zelenih Slovenije, pa vse do septembra lani, da smo uspeli povezati tri zelene stranke spet v matico, torej stranko Zelena koalicija, stranka Združeni zeleni ter stranka Andrej Čuš in Zeleni Slovenije. Smo se na združitvenem kongresu konec septembra lani uspeli dogovoriti in povezati po dolgih letih konfliktov nesoglasi na zelenem političnem spektru v državi spet v matico Zelene Slovenije in tako smo seveda tudi enotno nastopili na lokalnih volitvah. To se tudi odražalo v precej boljšem rezultatu na lokalnih volitvah, ki smo ga nekako tudi nadgradili glede na parlamentarne volitve in na parlamentarnih volitvah seveda tudi
dosegli najboljši rezultat zelene opcije po letu 96. Pred nami je veliko izzivov. Sami smo vedno bili na strani tistih, ki so bili glas razuma, ki so dajali podarek na sodelovanju, povezovanju in skupnem iskanju rešitev za boljšo, tudi bolj zeleno Slovenijo, tudi bolj zdravo Slovenijo. In tudi v zadnjem obdobju od lokalnih volitev pa do danes smo se pogovarjali z več deležniki v političnem prostoru o morebitnem povezovanju in sodelovanju, saj vemo, da samo s skupnimi močmi lahko presežemo neke ovire, ki jih pač imamo manjše stranke. In seveda sem vesel, da so pogovori s Slovensko ljudsko stranko, najstarejšo slovensko stranko na Slovenskem, tudi z veliko tradicijo in uspehi, bili plodni. Sam dojemam seveda to sodelovanje kot prvo etapo skupno sodelovanje na evropskih volitvah, kjer seveda bomo tudi mi, Zeleni Slovenije, sodelovali s svojimi kandidati. Zdaj, točno koliko bo pokazal končni dogovor, lahko povem, da imamo širok nabor evidentiranih kandidatov, tako moških, žensk, starejših, mlajših, različnih profilov in prepričan sem, da bomo seveda velika dodana vrednost skupni listi. Prav tako pa sem seveda prepričan, da se bo to tudi rezultiralo v večji prepoznavnosti in uspešnosti zelenega gibanja v državi. Seveda pa kolikor bo to sodelovanje uspešno in nadejam se, da bo, saj tukaj mislim, da smo oba, kar smo se dogovorila, mož beseda, sem prepričan, da tudi ni ovir za nadaljno sodelovanje in povezovanje na parlamentarnih volitvah, tudi sodelovanje na lokalnem nivoju. Zagotovo pa bomo Zeleni dali podarek na zdravi hrani, čisti vodi, pitni vodi, tudi seveda na okolju kot takem, oskrbi in seveda tudi o zelenitvi mestnih jeder. Velik podarek pa bomo dali seveda tudi na pravicah delavstva. Sami veste, da smo tudi sodelovali v eni inicijativi Wage Union, s katero smo želeli zmanjšati plačne razlike v Evropski uniji. Problem mladih, prekarstva, torej nekako nestabilne prihodnosti mladih. Tukaj vidimo res veliko priložnosti, ki jih je treba zagrabiti in seveda tudi kot Slovenija bolj aktivno vlogo v Evropi odigrati. Tako da to bodo neki ključni podarki zelenih na teh evropskih volitvah in seveda sem tudi prepričan v končni uspeh. Hvala. Pa predlagam, da še vam. Veliko uspeha. Zdaj smo pa sva na razpolago tudi za vaše vprašanje. Izvolite. Vi boste sodelovali na tej skupni listi. Koliko vas je? Mislim, da ste že z eno stranko podpisali z Novoljudsko? Z Novoljudsko stranko gospoda Franca Kanglerja. Ja. A še skjerali ste zdaj torej te tri stranke? V tem trenutku te tri stranke smo pa še v nekaj dogovori. Povabili se tudi Nova Slovenija namreč v sodelovanju. So te stvari zaprte ali še ne? Mi v tem trenutku dajemo absolutno polno pozornost samostojni skupni listi z strankami in skupinami, s katerimi želimo imeti zagotovljeno zanesljivo izvolitev vsaj enega poslanca ali poslanke v Evropski parlament. Zato pač ne moremo se pripravljati ali čakati na neke drugačne razmere. Mi želimo Novi Sloveniji uspešno pripravo njihove liste. Še vedno jaz osebno verjamem, da bi bila skupna lista optimalna rešitev. Verjamem pa, da ob močnih listah bo tako ena kot druga lista, tudi v primeru samostojnega nastopa oziroma pri nas skupnega nastopa, bo tako ena kot druga stranka oziroma lista prisotna v Evropskem parlamentu tudi po teh volitvah. Ok, torej nekako ste ne računate več na to, no, da bi imeli skupno listo, če vas prav razumem se. Ja, seveda, lejte, volitve so 26. maja. Recimo, za nas je zelo pomembno, kot je
gospod Čuš omenil, recimo vsebinska vprašanja, ki jih seveda sedaj gradimo in pripravljamo tudi za naše vsebinske poudarke, za evropske volitve. Recimo, omenjena je bila recimo zdrava hrana. Ne. Tudi za nas je lokalno pridelana hrana, povečevanje deleža ekološko pridelane hrane, povečevanje teže lesa kot strateške surovine. Recimo, mi smo aktivno vključili v delo profesor dr. Pohlevna. Poznate verjetno njegove aktivnosti v zvezi z čarom lesa, vsakoletno aktivnost, kako to najpomembnejšo strateško slovensko surovino uporabiti na vse načine, od gradbeništva do drugih oblik lesne industrije in samo ostanke tudi kot energent, kako tudi les kot najpomembnejšo strateško surovino uporabiti za to, da bomo imeli bolj zdravo in bolj čisto okolje. Danes smo priča situaciji, da v Sloveniji subvencionirajo celo ekosklad, subvencionira različne oblike tako imenovane pasivne gradnje z materiali, ki se tisoč kilometrov daleč prihajajo, da se tu potem preko uporabe velikega deleža električne energije iz tega naredijo gradbeni elementi in so, se pravi, državno stimulirani kot obliko ekološke, naravnane, stanovanske ali druge gradnje. Mi želimo recimo tudi na teh vprašanjih skupaj z Zelenimi Slovenije in skupaj z drugimi partnerji dati temeljne poudarke. Jaz verjamem, da bomo tu tudi številnimi drugimi strankami našli sorodni jezik, ampak če zaključimo, grem nazaj na vaše osnovno vprašanje, naša absolutna prioriteta seveda je oblikovanje liste, kjer bo 8 močnih imen, kjer bo vsak imel tolikšno dodano vrednost, da bomo zanesljivo imeli poslanca ali poslanko v Evropskem parlamentu tudi po teh volitvah. Če smem zdaj vprašati, pa ne tudi Slovenija, predvidevam, da boste v SLS želeli biti med nosilca te liste, spravi od prvega in koliko kandidatov, recimo, kdaj bo ta dogovor, koliko bo kdo imel, da pričakujete? Ja, mi bomo nadaljevali pogovore že recimo prihodnji teden z Zelenimi Slovenije o konkretnih detajlih, tako vsebinskih kot tudi kadrovskih. Lahko zanesljivo povem, da zanesljivo najmanj en kandidat ali kandidatka na tej skupni listi bo iz stranke Zelenih Slovenije. Tako kot isto velja za Novo ljudsko stranko in verjetno še za kakšno stranko ali skupino, če bomo v prihodnjih tednih prišli do dogovora. Glede nosilca, imate že kakšno ime? Najresnejši kandidat za nosilca liste je gospod Franci Bogovič, dosedanji uspešen evropski poslanec, ampak se zavedamo, da je vsa ta vsebina in kadrovska in ostala pomembna in da ta tekma bo zanimiva pa tudi zahtevna. In še posebno, če gremo v tej formaciji, kot se zdaj pripravljamo, ne želimo zapirati ničesar drugega kot to, da res želimo imeti optimalnih 8 kandidatov in potem priti do take sestave, ki bo najbolj zanesljivo zagotovila uspešen nastop na volitvah. Kaj pa je z gospodom Petričem? Jaz sem zelo vesel, da se z dr. Ernestom Petričem resno pogovarjamo o možnosti njegove kandidature na tej skupni listi. On je sam povedal, da ima seveda glede na leta in nekatere druge vprašanja tudi določene pomisleke, po drugi strani se pa tudi sam zaveda, jaz sem tega izjemno vesel, da bi človek takih mednarodnih referenc na pravnem področju, na številnih drugih področjih, bil izjemnega pomena, kajti ob vsem spoštovanju do vseh dosedanjih evropskih poslancev sem prepričan, da bi bil to najmočnejši slovenski poslanec, če bi bil izvoljen v Evropski parlament. Verjetno veste, da je v času, ko smo se mi zelo prizadevali, da bi se reševanje odprtih mejnih vprašanj med Slovenijo in Hrvaško reševalo na način, kjer bo Slovenija bolj samozavestno lahko pričakovala rezultat izplen, torej pravično mejno rešitev, da je bila v tem času tudi opcija, da dr. Petrič prevzame eno ključnih pozicij,
Jaz obžalujem, da je takrat stališče takratnega predsednika države o nekaterih kadrovskih vprašanjih bilo drugačno. Dejstvo pa je, da njegov mednarodni status, mednarodni kontakti bi tako pri teh vprašanjih kot pri številnih drugih bi lahko za Slovenijo izjemno pozitivni. Zato jaz verjamem, da v primeru, da bo prišlo do tega končnega dogovora, bo res to odličen kandidat. In v primeru pa, da bo kakršnakoli drugačna odločitev, pa verjamem, da bodo njegovo znanje in izkušnje v vsakem primeru na razpolago tej širši slovenski javnosti, zato da jih pač pozitivno izkoristi. Glede na to, kar ste povedali, ni možnosti, ali pa ne vem, mogoče se pogovarjate o možnosti, da bi bil vendarle nosilec liste, ker pa napade pri kakšnih kandidatih tudi to pogoj, recimo, če se odločijo za Torej, odločitev o tem, kdo bo nosilec liste, seveda še ni padla, ker tudi ni mogla, ker to je po našem statutu stvar organov Slovenske ljudske stranke. Sem pa povedal, kdo je, pač, kar je tudi povsem logično, imamo odličnega evropskega poslanca in je kot tak v tem trenutku najresnejši kandidat za to mesto, gospod Franci Bugovič. Še eno vprašanje, če smem, bo ostalo pri takšnem sodelovanju, ne pomeni tudi podpis mogoče tudi morebitnega združevanja strank vaših, ali boste ostali sad svoja stranka, samo govorite o skupnih listah? Ja, tem, to je zdaj ta prvi korak, kot je bilo že prej rečeno, ne, to sta dve stranki, ki imata do nekaterih istih vsebin vsaj preko izpostavljenih posameznikov v tem trenutku precej različne poglede. In v izogib temu, da bi to lahko bil problem, želimo te različne poglede uporabiti v plus, v korist. To pomeni, da gremo tudi z krepitvijo sodelovanja postopno, v tem trenutku z evropskimi volitvami, sledijo parlamentarne in tako naprej. In kot rečeno, recimo samo primer, Slovenija se danes sooča z vprašanjem gospodarjenja z zvermi, gospodarjenja s prostorom, a ne, recimo, ker eni in drugi želimo imeti dobre rešitve. In jaz sem enkrat rekel na tako primerjavo, ekološko razmišljajoči ljudje, ljudje z občutkom za zdravo okolje, za ekologijo, za naravovarstvo, naravovarstveni pristop, so jim blagoslov za državo in družbo. Radikalni pri teh in drugih vprašanjih so pa prekletstvo za državo in družbo. Če povem primer, če zaradi ene kolonije 25 metuljčkov, ena kompletna regija od Ljubljane do Kočevja, že 20 let stoji v kilometrskih kolonah od Škofljice proti Kočevju, potem to ni zdrav pristop. Potem je to pristop, ki kaže na nezdrav odnos družbe do nekaterih vprašanj, kajti v tem času, jaz pa to poznam, ker sem v tisti koloni namreč, zjutraj, v tem času smo z avtomobili naredili toliko škode okolju, da če bi vsakega metulja posebej ulovili in ga odnesli kamorkoli že in ga tam zaščitili, bi bila ta škoda tisočkrat manjša. Zato jaz verjamem, da bo to naše sodelovanje pripomoglo in prispevalo k zdravemu načinu zaščite okolja. Jaz sem zelo vesel, recimo, sodelovanja v preteklosti čisto na strokovnem področju z dr. Bavčevo, ki se bori za ekološko kmetijstvo, zelo prizadeva in druge, ki tu delujejo. In jaz mislim, da tu so poti, kjer bomo mi našli skupne in pozitivne rezultate. Evo. Ja, saj ni več veliko za dodat, ampak v javnosti se marsikakšnega simpatizerja ali pa, bom rekel, pripadnika zelene opcije prikazuje kot nasprotnika pripadniku stranke ali pa pripadnikom članstvu recimo Slovenske ljudske stranke. Jaz pa mislim, da se moramo seveda prvo vsi vse za mizo pogovarjati kot ljudje. Tudi sam lahko naštejem en tak primer nekako dileme med razvojem in okoljevarstvom. To je primer Ptujske južne obvoznice, kjer se že od osamosvojitve naprej pogovarjamo, kje bo potekala ta varianta, ali bo to severna vpadnica oziroma voznica, ali bo to južna voznica.
In čez čas, seveda tudi sodelovanjem več ljudi, je uspelo za isto mizo povezati tako recimo predstavnike inicijative, ki si želi obvoznice in seveda tudi okolje varstvenike. In s skupnimi napori lahko rečem, da se v tem okolju je prišlo do sodelovanja, ki pozitivno vpliva seveda tudi na razvoj takšnih stvari. In jaz mislim, da tudi en tak nek dogovor na državnem nivoju bi več kot dobro vplival tudi seveda na razvoj Slovenije. Pozabljamo pa seveda tudi na to, da imamo več kot 80 degradiranih okoljskih con v Republiki Sloveniji, kjer je vse primerno za investicije, kjer je tudi okolje uničeno in dolgoročno ga ne bo možno sanirati. Zato tudi nekako mi dajemo podarek, da ni potrebe po uničevanju tako kmetijskih površin, gozdov, zelenic, če pa že imamo dovolj degradiranih okoljskih con, kjer bi lahko postavljali investicije tipa Magna. Torej, doktor Petrič mi tega ni še sporočil, je pa že ob teh pogovorih pač omenil leta kot eden od dejavnikov, ampak ob poudarku, da kljub temu verjame, da bi lahko marsikaj dobrega naredil, so šli pač pogovori nekoliko v drugačni smeri. Torej, ne glede na to, jaz verjamem, da bomo pač tukaj sodelovali in imamo, kot je bilo rečeno, a ne, mi v tem trenutku posebno tudi zaradi potrebe po enakovrednem pokritju, tako teritorialnem kot stanovsko-strokovnem, tudi pokritju, po spolnem pokritju, se pravi, pričakujemo, da bomo močne tudi kandidatke dobili z različnih področij in na koncu prišli pravočasno do dobrih in močnih rešitev. Torej, cilj je povsem jasen. Želimo skupaj z vsemi, ki so pripravljeni ali neposredno na listi ali pa s podporo liste pomagati, doseči, da ta način razmišljanja, ki predstavlja preseganje teh delitev na klasične, ne vem, od zgodovinsko-partizanskih, domobranskih do konzervativno-liberalnih in tako naprej levo-desnih, da z neko listo, ki predstavlja preseganje teh delitev, uspešno vstopimo v in ostanemo v Evropskem parlamentu in s tem damo tudi spodbudo in pobudo tudi drugim, da verjamejo, da ni jamstvo za uspeh le konflikt, notranji, politični, pa tudi širši, ampak da je tudi preko prizadevanj za preseganje teh delitev možno biti uspešne. Spomenili še eno stvar, ko ste v pogovorih lahko razkrijete, mogoče, mislim, da so v preteklosti na parlamentarnih Zvezo za Primorsko sodelovali? Ja, Zvezo za Primorsko sodelujemo posebno na Primorskem, kjer bomo, verjamem, ohranili to sodelovanje. Mi v tem trenutku nismo v posebno formalnih pogovorih z njimi za sodelovanje vezano na evropske volitve, čeprav verjamem, da bo tudi to vzpostavljeno. Bomo pa v prihodnjih dneh imeli pogovor s predstavniki dobre države in še nekaterimi skupinami. Še enkrat bi rad poudaril, da res želimo tudi s to listo graditi en zelo širok krog ljudi, strokovnjakov, ljudi, ki so pripravljeni delovati v dobro, v širše dobro in verjamem, da bo marsikomu to sodelovanje ali pa to zelo intenzivno odpiranje prostora, kar se nas tiče, tudi kakšno presenečenje. Bomo pa brez dvoma veseli, če nam bo uspelo sprožiti razprave in polemike. Take, konstruktivne polemike. Recimo, ravno primer pred kratkim, ena od teh tem, ki so vezane bile tudi na to naše sodelovanje, ampak recimo ta vprašanja, kako, ne vem, reševati problematiko
ne vem, starejše generacije, kot problema staranja naše družbe, celotne evropske civilizacije, staranja družbe v teh državah in v povezavi z migracijami, z odgovori na ta vprašanja. Ne, tu je celo vrsto nekih vprašanj, kjer mi ne pristanemo na enoznačne odgovore, ki se včasih celo konfliktno plasirajo v javnost. Mi imamo zelo jasna stališča, recimo, do nezakonitih migracij, zelo jasna stališča do nekaterih drugih občutljivih vprašanj. Po drugi strani se pa zavedamo, da za prihoden dolgoročen razvoj bo Slovenija morala imeti zagotovljeno, pač sami nismo, ne uspevamo obnavljati populacije z lastno rodnostjo, bomo morali najti odgovore, kako to dolgoročno reševati. Očitno ti poskusi zadnjih let, tudi evropski, žal, ob nekaj pozitivnih prinašajo tudi številne negativne učinke, številna varnostna in druga nerazjasnjena vprašanja oziroma brez jasnih odgovorov, in mi želimo tudi preko razprav v okviru priprav na evropske volitve prispevati k temu svoj delež. Podobnih kramko ste zdaj omenili te imigracije in varnostno vprašanje. Pred nekaj tedni ste v eni oddaji Marca razburili z izjavo, češ da so vam policijski izdali, da je prišlo do nekega posilstva strani migranta dekleta v Ljubljani. Policija to zanika. Se vam zdi takšna komunikacija glede nepreverjenih informacij, bom rekla, konstruktivna, kar se tiče, ne vem, zajemanja naših ljudi in te problematike? Popolnoma konstruktivna. Kar je res, je treba povedati, sploh če gre za resna vprašanja varnosti naših ljudi. Jaz sem povedal natanko to, kar je policist meni povedal. In je bil v veliki stiski, ko je vedel, da ne more tega govoriti, tega povedati, in nisem ga nič vprašal, pa me je to povedal. Ampak kako se zdaj razlagate to, da policija to popolnoma zanika? To si pa ni težko razlagati. Kaj konkretno mislite? Ja, konkretno mislim to, da posebej tisti, ki so lahko predmet posilstev, je posebno pomembno, da z veliko mero občutljivosti jemljemo vse stvari, ki jih govorimo, tisti ozek krog ljudi, ki smo pripravljeni prevzeti tveganje in odgovornost, da spregovorimo tudi o tako občutljivih vprašanjih. Tiščanje glave v pesek nekaj metrov pod zemljo v trenutku, ko ni nobenih razlogov za tiščanje glave v pesek, lahko neke potencialne probleme samo še dodatno pripelje do točke, ko se jih ne bo dalo več reševati. Lejte, ni nobena skrivnost, da del stvari v zvezi z nezakonitimi migracijami je javnih, del stvari pa vlada, vladni predstavniki, policija in drugi očitno ne morejo ali ne smejo dati v javnost. Jaz ne želim nikogar obtoževati, zato ker če nekdo izvaja nekaj, kar je skladno z tem, kar so mu naročili nadrejeni, je seveda kritika takega človeka, če nekaj demantira, je bila nekorektna. Povem pa samo še enkrat to. Mislim, da se moramo resno zavedati, da danes, hvala Bogu, živimo v eni najbolj varnih držav v Evropi in širše, in je prav, da pravočasno začnemo več delati za to, da bo tako tudi v prihodnje. Torej, če vas prav razumem, vi tem uradnim informacijam policije ne verjamete? Seveda ne verjamem. Samo eno vprašanje, kako komentirate te zadnje ankete javnega mnenja, ki so sicer tukaj vam kot stranki, so vam nakloni, ampak so pa privedle do nekih sprememb na vrhu. Kako to komentirate? Je to priljubljenost Marjana Šarca, predsednika prvega mesta? Ja, jaz bi si predvsem želel, da bi to visoko priljubljenost predsednik vlade in njegova vlada v času še vedno, hvala Bogu, konjunkture izkoristili za nujno potrebne pristope k reformnim aktivnostim, ki bodo izjemnega pomena v času, ko ne bo več te konjunkture. Drugo, ne čudi seveda, da je ta priljubljenost tudi raste, je temu namenjeno relativno veliko prostora in časa, marsikje. Jaz verjamem, da ta vlada na marsikaterem področju dejansko dela dobre stvari, dobre poteze in da ima tudi marsikaj za pokazati. Ampak v povezavi tudi z prejšnjim vprašanjem bi pa tako rekel,
jaz zaupam policistom slovenskim in zaupam vojakom slovenskim. Zaupam, ne vem, drugim, ki imajo odgovorne stvari, delajo in so se odločili za take poklice. Težko pa zaupam ljudem, ki z pozicije nadrejenosti oziroma nekih političnih dogovorov in z nekimi izgovori prikrivajo pomembne informacije za, recimo, ko gre za vprašanje varnosti ljudi, ko gre za vprašanje njihove dolgoročne uspešnosti. Zato se mi zdi enako pomembno kot to, da ne sprožamo dvomov in ne delamo kakršnihkoli potez, ki bi zbujale nezaupanje, ker to ni pomembno, je pa enako pomembno, ker to ni potrebno, je pa enako pomembno, da nismo naivni. Poglejte, mi živimo kljub vsemu v času, kjer praktično v času uspešnih gospodarskih gibanj, konjunkture in vsega tega se ni ta vlada resno dotira, recimo, soočenja z velikimi korupcijskimi aktivnostmi, ki potekajo od zdravstva do velikih infrastrukturnih projektov, javnih razpisov in tako naprej. Da ne govorim že prej o stvareh, ki so se dogajale v Ljubljanski banki preko pranja iranskega denarja. Če mi ne bomo na vseh teh področjih, pri vseh teh vprašanjih odkrito spregovorili, se nam bo zgodilo, da bomo ta izjemno ugoden čas, ki ga zdaj tudi mi živimo, zapravili in da bomo prišli do razmer, ko bomo morali v neki časovni stiski nepripravljeni reševati težko rešljive probleme. Če še smem jaz dodati, jaz te ankete javnega mnenja dojemam kot ustvarjanje javnega mnenja in niti približno ne kot nek utrip realnosti. Kdo naroči oziroma plača, tak pravijo, da anketa bo. Jaz bom tako povedal, da te ankete z vidika metodologije in nekaj, bom rekel, politične korektnosti bi lahko rekli, da so že v začetku malo skregane. Tudi na lastnem primeru lahko povem, da nam je anketa ene agencije, ki je veliko krat v medijih pred volitvami dva dni pokazala 0,1%. In takrat lahko povem, da smo štirje kolegi pili kavo v gostilni, pa smo rekli, kaj potem še niti sami sebe ne bomo šli verjetno voliti. Tako da jaz nekako pravim, da je tukaj veliko PR-ja, bolj bi se raje usmeril v neke rezultate. Je pa seveda treba priznati, da je verjetno marsikoga gospod Šarec presenetil. Je kar dobro to problematično koalicijo med sabo skreganih posameznikov umiril. Je pa seveda mogoče tudi res, da pa vseh samo strah vodijo opozicije. Tako da vprašanje, kaj jih drži skupaj. Mi gremo naprej, zeleni se pripravljamo na evropske volitve, na parlamentarne. In prepričan sem, da bomo s skupnimi močmi zagotovo pomemben politični akter, ki bo seveda tudi poskrbel, da bo Slovenija bolj čista in tudi zelena, ne samo rdeča ali pa bela. Še vprašanje, če ni? Hvala lepa. A lahko še en vali tam? Ja. Evo.